Ja, lepo zdrav vsem skupaj. Mi da so v specifičnem položaju, mislim pa, da se v tujino ne bo odselilo. Ta problem odpade. Zdaj, hvala forumu, ne, za to, da ne samo, da ste dali to temo na dnevni red, ampak da ste pač pripravili logične rešitve. Moram pa reči, da tudi če vseh teh 8 predlogov, ki ste jih prej opisali in ste jih dali gor na video volj, uresničimo, to seveda problema izseljevanja mladih ne bo rešilo čez noč. Ne, ker je to pomembno, ne, kar se tiče samih konkretnih rešitev. Še bolj pomembno je pa, ker potem se bo verjelo, da bo začelo nastajati klima, v kateri bodo lahko mladi dolgoročno načrtovali. Ker če zdaj enega od teh ukrepov sprejmete, pa je veliko prepira okoli tega, se ne bo noben verjel, da bo to ostalo 2 leti v veljavu. Ne? Kot še pri mnogih drugih takšnih stvarih. Če pa bi se recimo zgodilo, da bi teh 8 ukrepov, pa še mnoge druge, ki so potrebni, sprejeli z neko trdno večino, ne, in bi bila neka garancija, da je to začetek spostavljanja nekega perspektivnega sistema, v katerem se splača delati, razvijati svoje podjetniške potencijale, ustvarjati pogoje za družino in tako naprej. Potem pa bi to začelo kreirati okolje, ker bi mladi manj razmišljali o tem, kako najti pač boljše pogoje drugje in tudi mogoče bi se kdo dodatno vrnil iz tujine. Ta klima, ki je negativna, ne, in ki je pripeljala do te številke 10 tisoč in še nekaj odseljenih, ni nastala čez noč, ne. Je trdovratno nastajala v nekem daljšem obdobju in zato je tudi težko izkoreniti čez noč. Ne. Ljudje so tukaj nezaupljivi. Zdaj, če hočete, da govorimo o vzrokih, ne, zakaj je do tega prišlo, ne, bo po moje teh 52 minut, ki so še na ekranu, premalo, tako da jaz bi tukaj končal.